A se še spomnite, kako sem prejšnji teden zaključil prispevko o Corolli Cross? No, takole. Čakaj, Anže, kaj pa motor, koliko pa to pora, pa dober potegne, a je glasen? Ha, o tem pa več naslednji teden. Corolla Cross je namreč prvi model te znamke s peto generacijo hibridnega sklopa in se mu bomo posvetili malo bolj podrobno. Boste že zdržali. Haha, koliko je sred nagajam. Evo, ste videli, kako hitro mine en teden. Jaz sem še vedno v isti majici, še nič ne smrdi, no se tega vi tudi ne morete vedeti. Skratka, kako se obnese novi hibridni sklop pete generacije, to vas zanima. Za razlago se moram pa najprej ustaviti, ker težko vozim in to globoko razmišljam. Toyota Corolla Cross je za začetek na voljo z dvolitrskim bencinskim motorjem, naslednje leto pa k nam pride še šibkejša različica z 1,8-litrskim. Ob dvolitrskem motorju boste lahko izbirali še med sprednjim ali pa štirikolesnim pogonom, tale ima štirikolesnega. Obe motorni različici sta v bistvu del hibridnega sklopa, torej je vmes še elektromotor, ki poskrbi, da boste kakšen kilometer ali pa dva lahko prevozili celo na elektriko. Ne pa pozabiti, tole ni priključni hibrid, ne boste ga polnili, za vse poskrbi sam. Toyota je pravzaprav na področju hibridne tehnologije pionir in eden največjih strokovnjakov, napredek v zadnjih 10 letih je pa naravnost izjemen. Se še spomnim, kako so se drali hibridni aurisi vsakič, ko si samo pomislil, da boš pritisnil na plin. No, Cross je pa prvi z povsem novo, zdaj že peto generacijo hibridnega sklopa. En namik vam dam, je tišji, veliko tišji. Bencinski motor z 2 litroma prostornine že poznamo od prej in so ga tudi nekoliko posodobili, ampak glavnina novosti predstavlja električni del. Baterija je zdaj nekoliko manjša in v bistvu nima niti 1,0 kWh, nič 0,94 kvure je njena kapaciteta, če sem povsem natančen. Je pa obenem kar 40% lažja, to je pa že pomemben podatek. Močnejši tudi elektromotor, zato je skupna sistemska moč pri šibkejši različici večja kar za 15%, pri tej močnejši pa za 8%. Zdaj skupna sistemska moč v bistvu 197 konjičkov oziroma 145 kW. Sistem vključuje novo krmilno enoto, ki zmanjšuje raven električnih izgub v sistemu, kar pomaga vzdrževati učinkovitost porabe goriva. Se sliši zelo učeno, ampak v praksi v bistvu to pomeni, da je celoten sistem zdaj tišji in pri takšnem modelu s štirikolesnim pogonom AVDI vključuje še en elektromotor tamle zade, ki ima 40 konjičkov. Ampak skupna sistemska moč zato ni nič večja. Pazi kamero. Pazi no! Med vožnjo se to čuti na 2 načina. Za začetek več moči pride prav pri zmogljivostih in do stotice se takšen štirikolesnim pogonom izstreli v 7,5 sekunde. Še kakšno desetinko ali pa 2 več potrebuje tista različica s samo sprednjim pogonom. To pomeni, da nobeno pospeševanje niti ne bo trajalo toliko dolgo, da bi vas zmotila glasnost zaradi menjalnika CVT. Še najdlje boste motor poslušali pri vključevanju na avtocesto, ko boste res močno pospešili, ampak še tam za kakšnih 6 sekund, potem se bo pa vse umirilo. Torej, več moči pomeni tišjo vožnjo, ker boste hitreje pospešali. Druga stvar pa je glasnost sistema. Je tišji kot prej, to lahko potrdim, ampak še vedno se vmes zadere, če ga boste v to prisilili. Ravno pri vključevanju, zvok je nevajenim, v bistvu neprijeten, samo zato, ker vmes menjalnik ne prestavlja in ni tistega klasičnega stopnjevanja in dvigovanja vrtljajev. Sicer pa avto ni nič bolj glasen kot vaš nehibridni, samo frekvenca vrtljajev je drugačna. Ampak spet, govorimo o kakšnih 5% vožnje, sicer pa motorja niti slišali ne boste. Sistem tako učinkovito poskrbi za umirjanje, da je v bistvu prav pohvalno. Nič ne cuka in takoj, ko spustim plin, motor utihne in v bistvu večino časa se vozim v tišini. Vse, kar slišim, je veter pa čričke. Ok, zdaj že hladno, ni več čričkov. Slišim veter. Pa še poraba,
očitno najbolj pomembna stvar. Na avtocesti bo med 6 litrov in 6,5, na podeželju z lahkoto liter manj, v mestu pa pod 5 litrov. Pri nas je nekoliko večja, ker smo avto prevzeli samo 9 km na števcu, niti zdaj jih nima 400 prevoženih, pa večinoma smo na avtocesti. Ampak tudi poraba 6 litrov je ob tako velikem družinskem avtu z 200-konskim bencinskim motorjem pohvalno majhna. Pod 5 litrov v mestu je pa naravnost carsko.